Tole sta Luka in Matej v svoji naravni vlogi, se pravi, Luka je bil dizajner preko Gigo dizajna tega stola in Matej je to investiral in zanima me v resnici, kako je to nastalo, kaj je v ozadju te slike in kako ste prišli od tega in kaj je zgodba tega stola. Tole na primer je efekt, ki ga ta stol naredi na uporabniku. Jaz, ko sem šel danes malo okrog inovacije gledati, mislim, da se mi je to zgodilo enkrat ali pa dvakrat. Zelo malokrat se slovenski inovatorji v resnici vprašajo, a bo njihov produkt res naredil tole, a bo res tako naredil presenečenje in naredil res dodano vrednost v uporabnikovi glavi. Tako da moje vprašanje je, kako prideš do tega, kakšna je zgodba za tem stolom in lahko začne kdorkoli od vaju. Ja, živel sem. Zgodba je malo daljša, začeli se je tako, da smo mi imeli neko tehnologijo in idejo, da smo tudi naredili en produkt, ki niti približno ni bil podoben temu. In ko smo dobili naročilo za ta produkt, se je izkazalo, da ta produkt niti ne gre skozi vrata, da ni udoben. Ker se že nekaj časa poznamo z studijem Gigo Design, smo prišli z izzivom, kaj lahko naredimo na tem področju. Seveda so nam obljubili, da bomo dobili neko rešitev, je trajalo nekaj časa in potem so nas sesuli, zrezali, povedali, zakaj tisto, kar smo mi naredili, ni dober in kaj oni predlagajo in pol od tukaj je šla zgodba sam naprej. Okay. Ne vem, če smo glih zrezali vseeno, ampak mislim, sigurno se probaš vprašati, kaj je bistvo, pa kaj je mogoče odveč, ne? In izluščiti dejanski namen enega izdelka oziroma namen, zakaj je Matej prišel s problemom do nas, ne? Nisi prišel z rešitvijo. Mogoče je bilo življenjska pot tega projekta začrtana na začetku drugače, ne? Ampak jaz mislim, da dokler nekako veš, kaj naj bi na koncu nek izdelek počel, ne? Oziroma pokazal si tisto sliko, ne? Gre za uporabnika in mi smo tukaj samo zato, da na koncu ta rezultat pripelje do takega rezultata, ne? Ostalo je več ali manj odveč, ne? Na nek način. A je prišel Matej, zanimivo mi je bilo, ko si rekel problem versus rešitev, ne? Se pravi, on je že prišel z nečim in kako ste to razdrli, kako je bilo tle z egoti, kako je bilo tle. Če se prav spomnim, je bil brief, da ja, problem je bil recimo to, da stol ne gre skozi neka normalna stanovanjska vrata oziroma še celo pisarniška, ne? In mislim, da prvi brief je bil, dajmo ene te detajle popraviti do te mere, da bo vsaj minimalno uporaben, ne? Jaz mislim, da če so na mizi neki argumenti, ki so vsem skupni, ne? Sprav, da ne govorimo o tem, kaj jaz mislim in za tem stojim zelo brez glavo, ne? Ampak da dejansko smo skupaj prišli do nekih izhodišč, ki smo zelo hitro videli, da so pomembna za to, da izdelek uspe na trgu, ne? In ja, to, da gre skozi vrata do uporabnika, najbrž je en izmed bolj pomembnih, ne? In jaz mislim, da tukaj ni bilo nobenih ego clashov, ne? In to se mi zdi, da je ena izmed že teh floskul, ne? Da smo dizajnerji in neki umetniki, ki mogoče brez glavo hočemo slišati neko svojo predvsem estetsko vizijo, ne? In bistveno je ravno obratno, ne? Sprav, ta estetski rezultat je točno to, rezultat, ne? Ne začnemo tam, ne? Ampak končamo na tem načinu. Jaz bi tukaj mogoče dodal, kar je ključno, v slovenščini nimamo ustreznega prevoda za dizajn. Dizajn, vsaj kakor ga jaz razumem, pomeni načrtovanje. Se pravi, to ni samo likovni jezik, ki da neko obliko, ampak je vse, kar pride od zadaj. Dejansko ta stol se zdaj lahko razdeli na 6 delov, packaging je manjši, da se ga pošiljati na paleti po celemu svetu. Tisto, kar smo delali prej, je bilo to praktično nemogoče. Predvsem se mi zdi pa ključno ta moment zaupanja. Tisti trenutek, ko sem jaz prišel v Gigo Design, se dobro spomnim, je bila moja beseda,
ni potrebno, da bo meni všeč, ker nisem samo jaz tisti, ki sodim. Zaupam vam kot strokovnjakom in oblikovalcem, da bo ta produkt potem tudi na trgu imel nek efekt in to se je potem tudi zgodilo. Ok. Nadaljujemo z naslednjim primerom. Tole je tudi dizajniral Luka. Ne, hecam se. V tem svetu dostikrat najdemo produkte, ki naj bi služili, da naj bi reševali neke probleme. Jaz sem že zelo velikokrat osebno stal v vrsti, pomagal kakšni babici, najdeti tole, predvsem pa sem bil sam zelo velikokrat, recimo vedno znova, ko plačam z moneto, tukaj so navodila, vedno znova moram prebrati navodila, vedno znova se lovim, kjer gumb najprej, kater screen pogledati, tako vsaka stvar ima navodila. Ampak kljub temu, ne, ok, Matej, ti si prodal stol, ne, v katerega ste očitno fulnega fokusa vložili v to, da res rešuje problem, da je prijazen userju, ne sem tam, ko je enkrat postavljen v prostor, ampak že sem, kako pride nek produkt do uporabnika, čez vrata, vse te stvari, ne. Kaj se je pa zgodilo v tem primeru? Kako je ta zadeva postala simbol mesta Ljubljane? Na vsaki ulici imamo več tega, kot zmajev, recimo. Kako smo prišli do tega? No? A znata špekulirati, si upata predstavljati, kako, zdaj sem skril en logotip gor od ene fabrike, ki je zelo znana po vrhunskih tehničnih izdelkih. Ampak dajte mi prosim špekulirati, vam dam izziv. Kako je prišlo do tega produkta? Ja, jaz temu rečem flikanje, ne. Verjetno je bil produkt v sami osnovi bistveno bolj enostaven in logičen, ne. Po se je ugotovili, da v Ljubljani uporabljamo Urbano, pa je bilo treba kar naenkrat dodati nekaj, kar prepozna tudi nek telefonski kontakt in pa jasno na koncu vsa zadeva s 3 gumbi bi lahko zelo enostavno izgledala, ne. Ampak jaz priznam, da tudi sam po onem zelenem tolčem tako večkrat, ker tudi zadeva tudi z vsem opisom ne deluje najboljši in ne vedno. Ja, pač vprašanje je, mislim, da si ga morajo oblikovalci postavljati, je predvsem, kako uporabnik prvič pride do nekega izziva, problema in predvsem, da se sprašujejo, kako rešiti neke človeške zagate, kot na primer je tukaj plačevanje neke parkirnine, ne. Zakaj je pa to tako ratalo, bi mogli pa Zokija vprašati, verjetno. Okay. Mogoče je zelo dober primer nekega evolucijskega produkta. Ne? Se mi zdi, da v bistvu kle ni, je izdelek, ki je zelo racionalen. Ne? Ni zelo hiter, v bistvu lahko ugotovimo vse deležnike, vse neke grupe ljudi, ne? Ki bi to uporabljali, ne? In na ta način bi se dali zelo enostavno. Se mi zdi, da je idealen produkt, ki bi z nekim testiranjem, z enotedenskim testiranjem bil najbrž več kot 10-krat boljši. Ne? Ampak jaz mislim, da je tukaj raven problematična bolj neka kultura. Ne? Sprav kultura bodi si naročnika, bodi si investitorja. Ne? Dokler ti te stvari niso jasne oziroma niso jasne, ne? Ampak jih ne prepoznaš. Se pravi v tem primeru, da načeloma to kljub z pobiranjem neke davščine, ne, je vse namenjeno enostavni uporabi nekim meščanom. Ne. In ja, najbrž se vsi strinjamo, da noben meščan, razen tistih, ki so bili v ekipi in živijo v Ljubljani hkrati, ne, niso sodelovali pri tem projektu. Ne. Kdo pa je pol to podizajniral? Kako je ta, ne vem, jaz si včasih zelo težko predstavljam, ampak nekdo je vse verjetno tega prodal več kot ti stolov. Ne? Pa potem še support, če si predstavljamo, koliko je tukaj enih stroškov. Recimo, nekdo je tukaj kupil tole po najnižjem javnem naročilu, potem mora pa tam en gumb, pa cel call center, da ljudje, ne? Tako da včasih, ko ne vložiš, te na koncu potem to tepe. Mislim, da je ravno to, kar si omenil, ne? Sprav omenil si javna naročila, ne? Po najnižji ceni. Že mislim, da se je vsak na lastni koži naučil, ne, da najcenejši velikokrat ni najboljše, oziroma ni tudi dolgoročno najcenejše. Ne. In ravno to je to, kar sem
nekako probal omeniti s to kulturo, ne, se pravi, da ta naročevalec ne prepozna, da cena ni edini, ne. Mogoče sva z Matejem celo v svetu, kjer je obratno, ne, kjer v bistvu iz nekih relativno, sicer mogoče biti neki najboljši problem, ker gre za visokotehnološki izdelek vseeno, ne, z vgrajeno audio sistemom, ampak probamo vdihniti nekim relativno preprostim materialom, nekim relativno preprostim procesom, ne, neko dodano vrednost, ne, ki jo je na koncu nek uporabnik tudi pripravljen plačati. Ne. Jaz bi tukaj mogoče še dodal, seveda je najnižja cena, ampak samo na prvo žogo. Treba je vedeti, da urbanistično so te stvari zelo grde v Ljubljani, kot drugo, treba je razkopati praktično pol ulice, da napeleš vse žice in pripeleš tudi to, medtem ko oni, ki ste mogoče, ne vem, že kdaj v Zagrebu parkirali, ker se to zelo enostavno reši z SMS-om in tudi potem vsi te redarji dobijo spisek tistih registracij, ki imajo plačano parkirnino, naprimer nikoli ne bi rabili teh grdih kovinskih škatel, predvsem pa kaj ostane za njimi, ne vem, če ste v Ljubljani kdaj gledali, kakšen je asfalt, potem okrog, kako beton štrli ven, mislim, to so vse detajli, ki jih neke bolj, rekel, kulturne civilizacije veliko bolj cenijo in se tudi z njimi ukvarjajo in ravno mislim, da to kaže neko identiteto naroda, kaj bi lahko naredili z istim denarjem verjetno, ki smo ga pa potem porabili za asfaltiranje pa za neko popravljanje okrog teh objektov. Ok. Aha, baterija je malo crknila. Ok. Ok, spet provokacija. Na kakšen način naj podjetje, founder, startup vključi dizajn, da si kar se da zmanjša možnost uspeha? Malo dihanta? Ne, vse odgovor je zelo enostaven. Predvsem se mi zdi, da je, pa zdaj malo kritičen, na startup, Kickstarter sceni prišlo do tega, da se enostavno gre v trgovino po dizajn. Se pravi, imaš neko idejo, ki je mogoče že tehnično narejena, ne vem, in potem prideš in rečeš, rabim samo še obliko, ne. Takrat velikokrat pride do veliko večjih izzivov, kakor če se oblikovanje na primer vključi že v prvih korakih, ampak mislim, da ima Luka tukaj kar nekaj izkušenj, predvsem s temi Kickstarter scenami, kjer dejansko je pa na koncu treba narediti všečen produkt, všečen iz smisla, da poleg tega, da deluje, da je tudi nekaj, kar bi radi imeli v rokah ali pa na čemer bi radi spali, sedeli, uporabljali. In tukaj je ključno, da razumemo spet ta pomen načrtovanja že v samem začetku in ja, to je verjetno izziv za oblikovalce, ki morajo ta del približati tako industriji kot tistim, ki vstopajo na nek trg, no. Luka bo pa. Ja, mislim, sigurno čim kasneje pa ali pa sploh ne. Ampak se mi zdi, da po drugi strani vsem tudi dizajn ni nek silver bullet, ne, ki bi rešil vse probleme. Celo to si upam reči, da pač določene stvari dizajna mogoče ne rabijo oziroma ga rabijo v kasnejših fazah. Ne. In tudi tu se mi zdi, da tako kot pomanjkanje, ne, je včasih tiščanje predvsem nekega stilizma, ne, v nek projekt. Ne. Se pravi, ne govorimo niti o dizajnu, ne govorimo samo, da je nek izdelek namesto, da je radio, je v obliki Hello Kitty, zato da v bistvu targetira nek drug segment. In tudi to se mi zdi, da je odgovornost dizajna. Ne. Se pravi, ne gre samo za to, da mislim, imamo vse neko družbeno odgovornost, ne. Se pravi, da izdelke, inovacije, ideje spremenimo v nekaj, kar je relevantno za čim več ljudi, ne, kar ima čim manjši vpliv na okolje, a hkrati vseeno izboljša življenje čim večji populaciji. Ne. Tako da ja, jaz mislim, da sigurno je, če je dizajn advokat uporabnika, ne, je to nek način, kako po eni strani si zmanjšaš neko tveganje, ne. Po drugi strani mogoče celo mora biti mičken izobražuješ nek trg, ne, zato da zahteva boljše izdelke, zato da zahteva boljše rešitve, ne, ki so tudi dolgoročno mogoče
bolj vzdržne, ne, in tudi za njih boljša investicija. Okay. Tole je nekaj, kar velikrat, vsaj meni se je že zgodilo, no, pa tudi veliko startupov vidim, predvsem recimo imamo doskrat, recimo v Sloveniji imamo res veliko, res dobrih inženirjev. Ampak se mi zdi, da šolski sistem naredi to, da se inženir druži samo z inženirjem in potem ti inženirji doskrat pokrijejo en del dizajna sami, temu se reče pač delovanje, kako sama zadeva deluje in potem to ločujejo in mislijo, da rabiš v resnici dizajnerja pol za make-up, kasneje. To, kar si pač že ti rekel, shopping for design, kako, dajta še kakšno besedo na to besedo reči, se pravi, kaj je v resnici dizajn in do kere mere je pametno, da greš pri svojem produktu, če se pač na to ne spoznaš, če nimaš in-house dizajnerja, če nimaš vsaj deloma, nisi izobražen na tem področju. Do kere mere se splača iti, koliko daleč lahko pride startup ali pa produkt brez dizajna in to malo pokomentirajte, please. Jaz mislim, da načeloma lahko zelo daleč, kot Okay. rečeno, ni neka formula, ki bi vedno uspela. Se mi zdi, da tehnični del uspeha je samo en del uspeha. Okay. In tudi dizajn ni preostali del uspeha. Dizajn je mogoče samo tisti neviden del, ki povezuje vse aspekte. Se pravi, na eni strani je advokat uporabnika, se pravi, probamo testirati oziroma probamo čim bolj vizualizirati prihodnost. Dizajnerji imamo načeloma orodja, ki se pravi prototipiziranje, skiciranje, uporaba nekih računalniških vizualizacij. To so samo nekako hitri vpogledi v prihodnost, kaj ne bi se z nekim projektom, z nekim izdelkom, z neko idejo lahko zgodilo. Se pravi, generiramo neke možne utopije. Ena od njih je bodisi najboljša, tiste slabše načeloma ne uspejo. In se mi zdi, da ravno to, tudi dizajn se mi zdi, da ne sme prevzemati vloge tega krovnega povezovalca, ampak je sigurno stroka, ki ima vpogled in v ta tehnični del in v uporabniški del, kot tudi psihološki v končni fazi. Ampak jaz mislim, da je ravno bistvo to, da smo se čim bolj enakovredni. Tudi nam se je to v vseh teh letih izkušenj pokazalo, da takrat, ko so se timi zelo dobro razumeli, se pravi, da je vsakdo prepoznal svojo vlogo, se pravi, kaj doprinese in tudi kje je njegova meja v končni fazi. Tudi mi nočemo brezsmiselno premikati recimo tehničnih meja. Vedno rečemo samo, da nam videli čez en let konkurenca, da naredi nekaj podobnega oziroma nekaj boljš, kot se vi, se pravi, vsak se mora zavedati svojih meja in jih sam malo razširiti vsakič. Mogoče bi jaz tukaj dodal, da je tukaj predvsem zelo pomembno, o kakšnem produktu govorimo. Ker bolj, ko je produkt temu, kar jaz pravim, končni produkt, nekaj, kar se potem resnično uporablja, da ni to samo del nekega proizvoda ali pa samo neka tehnološka inovacija, bolj je ta vloga dizajna pomembna. Na koncu je treba tudi zavedati, da enostavno je tudi, kako je zadeva zapakirana, zelo pomembno za nekoga, ki to kupi. Saj sami dobro veste, ko greste v trgovino, je tudi embalaža nekaj, kar je ključnega, kljub temu, da je vsebina nekaj, kar poznate. Sploh pa dizajn dela diferenciacijo. Jaz načeloma poznam samo dober pa slab dizajn. Treba je vedeti, vse je dizajnirano, oblikovano. Razlika je pa ravno v tem, koliko je nekdo posvetil časa in razmišljanja o tem, da je ta izdelek čim bliže uporabniku in tudi potem zanimivo je, da lahko tudi oblikovalec razmišlja o tem, tudi kaj se bo s produktom zgodil po njegovem življenju, se pravi razgradnja, kako se ga demontira in kako se lahko tudi reciklira, upcycling je zdaj zelo popularen. Tako da, ja, kolikor ga gledamo kot make-up, je to lahko zelo nevarno. Je pa res, da vedno več podjetij to počne zato, ker rabi hitre rešitve. Treba je vedeti, da živimo v neki družbi, ki je zelo natempirana na čas. Tudi
sam proces nekaj stane, treba vedeti tudi, ne vem, če se pogovarjamo že o arhitekturi, ki je dizajnu mogoče najbližji, je, da takrat se o nekih detajlih razmišlja leto, dve, danes naročniki rabijo rezultate znotraj enega meseca in tudi potem je ta proces bistveno krajši in tudi rezultati so bistveno slabši. Se vam je kdaj zgodil, da je prišel, a vama ta slika že brez da kaj vprašam, kaj pove? Nič? Vse. No, kaj ti pove ta slika? Ja, dejansko... A sebe vidiš tukaj? Ne, v bistvu ravno vidim nasprotje sebe, ker sem zelo hiter, ja, mogoče malo, ja. Jaz sem zelo daleč nazaj spoznal, da se v bistvu ne strinjam z Lukatom, tisti, ki je prej rekel, da lahko znotraj narediš oblikovanje do neke mere. Jaz mislim, da tega ne moraš narediti. Jaz sem dolg časa mislil, da sem dober oblikovalec, imel sem tudi nagrade Društva oblikovalcev Slovenije, GZS in tako naprej, ampak ja, bil sem dober do nekega nivoja, dokler smo se šli prodajo v Sloveniji, dokler smo stvari prodajali ljudem, ki so nas poznali, ko smo pa enkrat prestopili meje, ko smo pač videli, da konkuriramo na nekem trgu, kjer pa dizajn ima odločilno vlogo, pač, ker govorimo o pohištvu, takrat smo pa videli, da moje znanje niti slučajno ne dosega, kljub temu, da so se te stvari, ne vem, prodajale v tujini. In tukaj je predvsem treba tudi prepoznati svoje slabosti in pa predvsem priložnosti, ki se začnejo šele dogajati, ko ti uporabiš vrhunsko storitev oblikovanja. Nam konkretno se je že, ne vem, z nagrado Red Dot, se nam je benchmark, ko se pogovarjamo z raznimi našimi uporabniki, dvignil čisto do drugega nivoja. Pač kar naenkrat ni vprašanje več, koliko stane, ne? Ampak koliko tega lahko naredite, kakšne so opcije, kako lahko produkt mogoče personaliziramo in tako naprej. Bistveno več je tudi pol te vloge storitve, ki jo je treba vedeti, da se jo da zelo dobro ovrednotiti v samem produktu in tudi ta cena, ki mi tako radi rečemo dodana vrednost, ne, je, jaz vedno rečem, čeprav me dostikrat ravno oblikovalci demantirajo, da je vložek v dizajn najlažje pridobljena dodana vrednost. Ok, ko si glih to omenil, bom probal tole vprašanje uporabiti. Primož Pahor, zanima ga, živo Primož? Ja, mogoče ga ni tle. Koliko sredstev, naprimer, delež od končne vrednosti nameniti za dizajn izdelka? A se da to sploh odgovoriti? Ja, mislim, da se odgovoriti na nivoju podjetja. Okay. Mi skoraj 10% celega revenueja, se pravi vsega prometa, namenjamo investicijam in razvoju, mogoče ne zgolj v dizajn, ker tukaj so pač tudi neke tehnološke rešitve nujno potrebne. Zanesljivo je pa dizajn nekaj, kar so vsaj po mojem mnenju ne da ovrednotiti. Ne kot začetna investicija. Dejansko to je nekaj, kar je nujno potrebnega. Produkt bo v vsakem primeru oblikovan. Zdaj samo vprašanje, bo dobro oblikovan ali slabo. Tako da zdaj tudi ceno oblikovanja določati na trgu, da bi hodili pa iskali ponudbe, se mi zdi, da je tako zelo nesmiselno, ker to je tako, kot da bi si, ne vem, obleko šli od ene šivilje do druge, ne, pa tista, ki bi cnej naredila, bi jo tam kupili, verjetno se tega tudi ne gremo, ko sami uporabljamo neke stvari. Tako da tukaj je vse vloga neke strokovnosti, nujne so reference, predvsem se mi zdi pa ključno to poznavanje. Jaz mislim, da dober dizajn se začne dogajati takrat, ko se te timi med sabo zelo dobro poznajo. Mislim, mi dejansko zdaj že delamo toliko časa skupaj, imamo to srečo, tudi da smo praktično na isti lokaciji, priključijo se nam tudi drugi ljudje, predvsem na tehnoloških inovacijah, na rešitvah nekih tehničnih problemov, ki jih ne eni, ne drugi nimamo v svojih ekipah in potem tam se začnejo šele te dobre stvari dogajati. Ampak, da probam, okay, a boš ti rajš povedal, te še malo podvprašam. V bistvu bi Lukata bi vprašal. Recimo, ajde, pride dizajn, lihkar je pride neka ekipca k vam, lihkar so dobili 75 jurjev od tega sklada, ne, in zdaj
a ne, oni morajo to razporediti, ne, a ne zdaj zaposlijo in-house dizajnerja, imajo v ekipi, ali ne, kako se to odločiti, recimo, ne? To je verjetno ful težka odločitev, ne, ker recimo ti imaš lahko zelo tehnično firmo, pa je 5 frendov, zelo tehničnih, pa ful se štekajo in zdaj, če v en dizajner v letu, lahko da jim bo čist klimo obrnil, a ne, pa lahko kaj škodo. Oziroma, tle me zanima, kaj ne s temi 75 uri, no? A ne dajo enemu design studiu, a ne najdejo dizajnerja, da ga zaposlijo skoraj, ali kaj ne naredijo? Meni se zdi ključno, da vsa ta podjetja, da imajo znotraj svoje ekipe osebo, ki je zadolžena za design management. To se mi zdi ključno iz tega, zato ker ta oseba mora biti podkovana tako z dizajnom, kot na drugi strani z neko tehnologijo in predvsem razume eno in drugo stran. Bom rekel tako, generalno v Sloveniji imamo težavo s tem velikim razkorakom med industrijo in oblikovanjem, ravno zato, ker nimamo kadra na področju design managementa, ki bi razumel in povezoval. Kaj pomeni in-house designer, niti ne vem, zato ker pač za nas so vsi oblikovalci, ki delajo za nas hišni oblikovalci, ker se ravno dobre stvari začnejo dogajati, ne vem, mogoče s prvim, drugim, to treba povedati, Bitnik je zdaj doživel že drugo revizijo, vmes je kar nekaj tehnoloških izboljšav že bilo, tako da, tako kot je Niko Kralj rekel, vsi stremimo k perfekciji, ki nikoli ne bomo dosegali. Zato mislim, da ključno je imeti v podjetju nekoga, ki dizajn zelo dobro razume, ravno zaradi komunikacije, tukaj se potem procesi bistveno hitreje dogajajo, ni nesporazumov. Ne vem pa, če je ključno, da imaš oblikovalca v hiši, ker to ga na drugi strani pa lahko tudi omejuje. Jaz razumem celotno industrijo kot kreativno industrijo, ki mora imeti vplive iz različnih področji in ravno to jih dela boljše na tem področju. No. Se strinjam načeloma, ja, da ta odločitev in-house ali outsource, ne, oziroma je mogoče na začetku čisto stvar financ, ne, se pravi, ali si lahko nekoga privoščiti imeti v procesu non-stop, ne, ali je to nek del. Jaz mislim, da je to odvisno o pomembnosti dizajna v končnem produktu, ne, ki ga ekipa proizvaja. Se mi zdi, da pa glede investicije predvsem ne gre za to, kaj nekdo lahko naredi v določenem času, ne, pa gre bolj za to, da ovrednotiš kaj, v bistvu ritensko, ne, se pravi, kaj ne bi bil nek zadovoljiv cilj z poslovnega stališča, ne, se pravi, za to poslovno stališče, kaj more produkt biti, ne, se pravi, najmanjša investicija v nek produkt, ki produkt naredi, ne samo, da je neka ideja ali prototip. In od tega korak nazaj, ne, spet, ali je zato najboljš, da je nekdo ves čas vključen, tako kot je Matej omenil, sigurno je prednost te integracije raven v temu, da je komunikacija mogoče bolj tekoča, ne, po drugi strani je pa pomanjkljivost to, da si res vključen v to ekipo, ne, oziroma v to dogajanje in mogoče ti manjka nek ta malo širši upogled, se pravi par korakov nazaj, imeti malo večjo zgodbo, ne, in se tudi znotraj te večje zgodbe znati umestiti. Ne. Rekel si zgodba, tle je še eno vprašanje. Kaj je najbolj pomembno pri prodaji produkta? Funkcionalnost, zgodba ali izgled produkta? Featurji, zgodba ali izgled? En zelo razsekov. Jaz mislim, da vse skupaj, ne. Nihče ne kupuje samo oziroma mogoče zelo, zelo majhne skupine kupujejo bodisi samo po featurjih, bodisi samo po izgledu, oziroma tretja je bila zgodba, izgled. Zgodba, funkcionalnost, izgled. Jaz mislim, da je skupaj vseh, ne, in to je tudi blagovna znamka načeloma. Jaz mislim, da dober izdelek s slabim, recimo slabo podporo uporabnikov, ne, vemo vsi, da takoj, ko si na telefonu z nekim operaterjem, se ti vsi featurji, vsi izgledi razblinejo v tem trenutku, tako da raven blagovna znamka je tisto, kar gradi
vsoto vseh teh dobrih izkušenj, bodi si slabih izkušenj. Ne. In tudi jaz mislim, da dizajn je neka stroka, ki proba vplivati na to, da se neki res negativne izkušnje, seveda stremimo izredno pozitivnim, ne, ampak absolutno že negativne izkušnje posekati, ne. V vseh točkah, kjer se uporabnik sreča z neko blagovno znamko. Vsi danes uporabljamo zelo zamegljene produkte v tem smislu, da niti ne vemo, a je to hardverski izdelek, a je softverski, gre za storitev, ampak večinoma so skupek vseh, ne. In vsi so enakovredno pomembni. Vedno bolj se govori tudi o oblikovanju storitev. Mislim, da sem oba spoznal v okviru ene iniciative, ki se reče Service Jam. Se pravi, to je en dogodek, ki se zgodi vsake 3 mesece po celem svetu in ljudje oblikujejo storitve. Kaj pa je to zdaj za ena reč? Mogoče ti povej iz svojega vidika, koliko ti oblikuješ storitev, koliko uporabljaš une metode resnično v lifeu, ki smo jih tam recimo, se pravi, definiraš uporabnike, definiraš njihove poti skozi tvoje storitev in potem izboljšuješ checkpointe. Kako to pri vas pride? To tudi odgovori na ono vprašanje prej, ne? Ker pač to je tako kot pri partnerjih. Važen je seks, važna je komunikacija, pa važen je izgled. Ne? Okay. Te vse 3, tako je. Nimaš kaj? In predvsem ključno se mi zdi pač pri service dizajnu, da so stvari res domišljene. Jaz to vedno prištevam zraven k samo oblikovanju produkta, namreč ko delaš z oblikovalci, že sproti načrtuješ tudi komuniciranje, kako boš ta produkt prodal, samo uporabniško izkušnjo. In mi se vedno sprašujemo o uporabnikih. Tudi zanimivo je, da nas je konkretno pri Bitniku, so nas sami uporabniki marsikdaj presenetili. Naprimer, za primer, ključno se nam je zgodilo, ko so v Angliji postavili to v neko knjižnico z namenom, da ljudje tam poslušajo audio knjige. Mi tega nikoli ne bi pomislili. Ali pa ko je Krapovič prišel do nas pa rekel, mi imamo pa aplikacijo, kjer lahko slišite vse auspuhe, in ko smo mi to povezali skupaj s stolom, imaš pač občutek, da se vožaš, ne vem, v Porscheju, Ferrari in tako naprej. Ne? In ne moreš vedno napovedati vseh možnosti, je pa seveda ključno, se mi zdi pač ta servis predvsem v komunikaciji, kaj boš s tem produktom počel. In če to narediš do zgodaj, se pravi takrat, ko sam produkt načrtuješ, ima ta produkt bistveno več možnosti, no, za uspeh. Ok, imamo še 2 minuti, da zaključimo. Bom izbral eno zanimivo stvar. Bom kar tole. Danes je veliko govora tukaj o prototipih. Luka, rad bi, da odgovoriš na to, kako se pravilno testira produkt, kaj je razlika med tehničnim testiranjem in uporabniškim testiranjem. Probaj biti čim bolj zanimiv, ker to je zadnja stvar, ki jo bomo danes povedali. Mogoče je raven moj odnos do prototipa. Mislim, prototip je ena izmed tistih uvidov v prihodnost, ki sem jih prej omenil, in se mi zdi, da to je to. Ne. In mogoče je ravno nek del dobre ekipe to, da zna preceniti, kdaj vključiti neke širše testne skupine, ne, in kdaj ne. Ker se mi zdi, da bodi si premalo ali pa preveliko vključevanje, ne, nekih testiranj, sploh brezsmiselnih testiranj, kot če že testiramo na publiki, ki je vredna. Ne. Sprav mami najbrž ni, oziroma prijatelji so sicer najlažje dostopni, ne, ampak sigurno nimajo, že sami lahko ugotovimo, da nimajo vrednega feedbacka. Ne. Po drugi strani, ne, se mi zdi, da tudi vedno mi na pamet padajo te izbori raznih pevskih talentov. Ne. Sej vse je narejeno s sprotnim tedenskim testiranjem, s sprotnim glasovanjem. Ne. Je sigurno, da bo na koncu prišlo do neke komercialne uspešnice. Ne. Ta bo najbrž, oziroma se je izkazala že parkrat, da je zelo kratkoročna, ne, da družbeno nima kakšnega pretiranega vpliva. Ne. Tako da jaz mislim, da ja, prototyping je sigurno zelo, zelo pomemben del, ki ga
vsakodnevno uporabljamo, ne. Ni pa nujno primeren za ravno vse projekte, ne. Se mi zdi, da v določenih primerih, če ima ekipa neko vero, ne, in se vsi strinjajo, da je mogoče, temu se reče, ne, mislim, da leap of faith, ne. Se pravi, da obstaja nekaj tako novega, ne, da vemo, da v bistvu neko blazno testiranje bi mogoče stvar prej razvodenilo, ne. Se mi zdi, da od nekih tablic do nekih mogoče celo pametnih telefonov ne bi prišlo, če se določeni ljudje ne bi odločili, da mogoče Da je treba skočiti. Tako.